Poslabšuje pa se tudi gospodarsko okolje v naši državi. Tako kaže lestvica gospodarske svobode, ki jo že več kot 40 let pripravljata kanadski in ameriški nevladni ekonomski inštitut Fraser in Cato. Na tej lestvici, ki miri svobodo posameznika pri odločanju o svoji lastnini in delu, je Slovenija spet nazadovala. Zdrsnila je za 13 mest in se med 141 gospodarstvi uvrstila na nezavidljivo 74. mesto. Prvi dve mesti sta spet zasedla Hongkong in Singapur. Podobno kot pred slabima dvema tednoma, Svetovni gospodarski forum, tudi inštituta Fraser in Cato ugotavljata, da razvoj našega gospodarstva dušijo preveliko trošenje države, preobdavčeni, neprožen trg dela ter birokratske ovire. To je Slovenijo, glede na ekonomsko svobodo, uvrstilo na sam rep držav Evropske unije. Za nami je le še Grčija. Zaostajamo za Namibijo, Kenijo, Kirgizistanom, mislim državami, ki zagotovo ne bi smele biti pred nami. Imamo tudi preveč državnih podjetij, politika pa premočno vlogo v gospodarstvu. Slovenija postaja nezanimiva za vlagatelje. Slovenija je že dolgo zaprta, bolj ali manj za tuje vlagatelje. Enostavno smo neprivlačni. Vse te zadeve se samo stopnjujejo. Lahko pričakujemo samo padec, lahko da bomo šli navzdol. Nikako ne moramo pričakovati, da bomo z takimi koraki, z tako smerjo napredovali. Namesto, da se vmešava v gospodarstvo, bi morala država ustvarjati le pogoje za uspešno poslovanje ter skrbeti za pravno varnost in obrambo državljanov. Governments have gone way beyond those functions and have started to do all sorts of things, including spending, including owning enterprises, including regulating almost every aspect of human activity. Tudi zato je ekonomske svobode v zahodnem svetu iz leta v leto manj. Združene države Amerike so denimo v 10 letih s 3. padle na 10. mesto, medtem pa sta Hongkong in Singapur ekonomsko najbolj svobodna že več kot 20 let. Za komentar o poslabševanju pogojev za gospodarstvo smo želeli vprašati ministra za razvoj Mitjo Gasparija, a nam danes izjave ni mogel dati. Odzval se bo jutri, ko pričakujemo tudi odgovor gospodarske zbornice.